sem napisala prvič v dom upokojencev, sem rekla, sej ti si nora, zakaj jih vabiš, to so častni člani, ampak najbrž ne bodo mogli priti in dejansko se je to izkazalo. Ampak prebrala bom, kot rečeno, odlomke treh pisem ljudi, ki so na nek način posebej povezani s porabim oziroma s tem, kar bomo počeli naslednja dva dni. Prvega je napisal tudi zaslužni profesor, dr. Franc Zadravec. Prisrčna hvala za vabilo na slavistični kongres v naše porabije. Žal se ga ne morem udeležiti, zato ker nisem mogel pripraviti nič primernega in še zato, ker me motijo zdravniška navodila. Vsem udeležencem lepe pozdrave in delovnega uspeha. Druga je, jaz sem izbrala samo tri, ampak lahko bi prinesla vsa, samo to skoraj že ne bi imelo smisla. Druga je profesorica Alenka Kozinc. Izjemno sem bila počaščena, da ste me letos kot častno članico slavističnega društva povabili na slavistični kongres v slovensko porabje. Na porabje me vežejo posebno lepi spomini, moja najgloblja pripadnost in moje delo. V letih 1979 do 1985 sem namreč pripravljala serijo prvih učbenikov za naše porabske osnovnošolce. To so bili skromni začetki našega sodelovanja, ampak takrat sem spoznala vrsto porabcev, zlasti študentko Eriko, požrtvovalno ravnateljico v zgornjem Semiku Eriko Glanc, učitelja v Verici, svetovalko v Budimpešti Irino Pavlič, že pokojnega našega svetovalca gospoda Kramerja in še druge. Spominjam se posvetov v Cankarjevem domu, obiskov v porabju. Vsi, ki so se trudili v neprijaznih časih, zato, da bi ohranili identiteto naše manjšine, so mi ostali v najlepšem spominu. Zato lep pozdrav vsem, veliko uspehov na kongresu in zlasti pri nadaljem sodelovanju z našimi porabci. Tretje pismo je pa malo drugačno. Spoštovana predsednica, draga kolegica Irina, napisal ga je moj mentor, profesor, tudi mislim, da je zaslužni profesor dr. Boris Paternov, drugim tudi akademik. Povabila sem njega kot častnega člana in njegovo gospo soprogo Marijo Pirivec. Prijela sva vabilo za udeležbo na letošnjem slovenskem slavističnem kongresu na Moštru in se vam zahvaljujeva. Žal, okoliščine so take, da ne moreva biti zraven. Program kongresa je izrazit in zanimiv, tako z jezikovne kot z literarne strani. Lepo je vmes zagledati tudi Daneta Zajca in Svetlana Makarovič, dve markantni figuri v junaškem obdobju povojne slovenske poezije. Morda njen najbolj moški in najbolj ženski pol, človeka Mika, da bi ju interpretativno poročil, hkrati pa še bolj ločil. Lepo vreme in uspešno kongresovanje s prisrčnimi pozdravi vsem skupaj Boris Paternu in Marija Pirjevc. Ker sem že ravno pri mikrofonu, naj vas obvestim, da je zdaj na vrsti kratek odmor, ampak mislim, da samo za kavo, koliko bi rekel 10 minut, ker kongres se nam že malo podira, potem pa po 10 minutah, ko se bomo pozdravili oziroma spili tisto kavico, se pa spet dobimo v tej dvorani na treh plenarnih predavanjih. Če pogledate v vrečke, imate znotraj kroniko, kjer je natančen program kongresa. Prva je na vrsti doktorica Katarina Mura-Hirnok, druga akademikinja Zvenka Zorko, tretji pa Franci Dust.